V minulih treh dneh jo je obiskalo zelo veliko ljudi. Člani športnega društva Stranska vas so namreč v njej postavili prav posebne jaslice. Mi kot športno društvo smo videli nekak potencial v tej jami. Bila je prazna, neko vsebino smo jih hoteli na vdahen, se pravi, da pripeljemo ljudi, da je tudi drugi vidijo, se pravi, ker je tudi ljudje ne poznajo. Zato so se že lani odločili, da postavimo ene jaslice noter, se pravi, eno maketo kraja, da pač spoznajo tudi še druge kulturne spomenike, ki jih pač v tem kraju danes žal v naravi ni več. Tone Apsec iz Krupe jim je posodil zelo natančno izdelane makete gradu Krupa in grajske kapele Svete Ane, od katerih so v naravi vidne le ruševine, ter romarske cerkve Svete Trojice na Vinjem vrhu, sezidane leta 1647. Člani društva pa so dodali vse drugo, kar sodi k jaslicam. Je lepo, da so tak naredili in kar naj to še povečali. Čudovito, čarobno. Božično vzdušje, tako da res se jim zahvaljujem in spodbujam, naj nadaljuje še naprej. Ne, res lepo. Deca so se nekam želela iti, smrkli bomo jih podali v jaslice pogledati. Nekaj novega, nismo še bili tu. Prizadevni člani društva pa niso postavili le jaslic. Za prijetno božično vzdušje so poskrbeli tudi pred Kraško jamo, kamor so morali pripeljati veliko stvari. Večer ima na roke vse znositi gor, jama je dokaj nedostopna z vozili. Je pa dostopna po lepo urejenih peš poteh kar s treh strani. In po njih je, še posebej včeraj popoldne, ko so pripravili slovesen blagoslav jaslic, prišlo zelo veliko ljudi, tudi pohodnikov iz Semiča.